Pripravljena li ne, prihajam. Glavca! Glavca, težave imam. Oprosti, Klada, čas je za kosilo in čas za kosilo ni za težave, pač pa za jelo. Vidiš, to kar delajo oni, torej... Jej, moja hiša! Odkot so se vzeli ti puhci? Z moje hiše! Ata Šmrk je imel prav, puhci so velika nadloga. Pošteno bo jezen, ko bo ugotovil, da ga nisi ubogal, Klada. O, pa že kako? Kaj bo vas storila? Ne vem, ara je to stori hitro, glej. Ja, to laboratorijo. Zdravo, Ata Šmrk. Ej, je kaj narobe, Klada? Narobe? Ne, ja se bom bižej v Ata Šmrk. Bi mogoče sladico? Najbolje bo, nekaj če zbiraš prehod po kosilu. Pa sej še nisem kosil. Kaj se dogaja, Klada? Puhci. Klada, rekel sem ti, da so puhci nadloga. Nema ta smrki, zares mi je žal. Uničujejo moji laboratori. Zberi vse puhce in jih odpeli nazaj v gost. Takoj. Ja, ta smrk. Vedno bliže sva, Azrael, to kar čutim. Tam, kaj sem ti rekel, smrci so bili tu. Žagovina je še sveža. Zdaj ne bo več dolgo. Šo, suhe, kot smrkaj. O, ne! Smrketa, zdebimo se jih lahko tako, da jih prestrašimo. Glej, pridite, puhki, tu imate presenečenje. Ja, jo! To sem si želca. Je bil že čas. Odsmrkajva jih, kot je naročil Ata Šmrk. Končno mir in tišina. Ata Šmrk! Hitro, puhki gredo proti ježu. Hej! Zdaj pa držite fige, smrci. Zberite puhke, dokler še spijo. Ta mala bitja so ravno prav. O ne, Ata Šmrk, prebujajo se. Nimam več uspavalnega napoja, časa pa ni, da bi nasmrkal novega. Uspeh! Prava smrčja slit. Ti nagnusni smrkci morajo prej ko slep priti tod mimo. In ko voda bova pripravljena. Nima smisla, smrkci. Nič več ne moramo storiti. Pogoreli smo. Konec naše smrčevine. Za vse sem krivljen. Nekaj! Stoj! Ne obrani! Igraj naprej, glasne! Smet, glede! Hitreje, tvoja glasba jim je všeč! Res? Hej, ti puhi imajo okus! Tuda, kam pa naj jih peljem? Nazaj v gost, kamor spadajo.
Poslušaj, prihajajo smrkci z vso svojo nagnusno srečo, a ti mu bo kmalu konec. Imava jih, Azrael, smrt se imava! Glede na njihovo težo so notri prav vsi! Smej, tata smrt, kaj bo za bogami puhki? Nisem prepričan, gremo pogledat. Zdaj so smrtci končno najni, samo najni! Proč, proč se me pa opustite, me primjeru poskati? Dokrat so šli predaleč, dobil bom te nesrečne gnile smrce, pa če je to zadnje, kar storim.